Živa Bog, da je tlele mi informacijski pooblaščenec je poslal položnico z globo za 500 evrov za postopek, ki se ga začel lanske tvodati 19.9. Ker sem objavil na internetu sodno odločbo v imenu ljudstva od Martjaža Drstvenška, ko so ga zaprli v Vojnik z 12 tednov in tam zastrupljali. Ko sem na to opozoril, je izgubil pravico do obiskov in mojih telefonskih klicev. No in potem se je nekdo spomnil mene začeti sodno preganjati, zato ko sem objavil sodno odločbo v imenu ljudstva. A si mislite, ta absurd? Informacijski pooblaščenec je spravil zdaj to zadevo toliko deleč, da mi je naprtil 500 evrov globe. Kar vam bom tudi vse posnel. Dajte vi meni povedati, a so to pol, to pol pomeni, da je informacijski pooblaščenec zdaj potrdil, da se ne sodi v imenu ljudstva v Sloveniji, ampak v imenu tajnih agentov. No, to so pač naredili inšpekcijski nadzor. A vidite, tle je jasno videl, da je sodna odločba objavljena. Takole so mi naredili zapisnik. Si ta filinček je na pomoč SKSK Matjažu Drstvenšku v YouTube-u ga najdete. No, to, ta filinček je sporen. Sklep, obrazložitev, vse te zadeve so oni naredili zapisnik pač. Jaz nisem hotel odzivati, ker mi je bilo absurdno, da se bom zagovarjal za objavo sodne odločbe, ki je javno dostopna, oziroma vse sodne odločbe so napisane, da se sodi v imenu ljudstva in tako naprej. Zato se nisem odzival sploh na njihove pozive k pojasnilom, zakaj sem to objavil. Če je sodba v imenu ljudstva, je sodba v imenu ljudstva javno objavljeno. No, gledajte, tega zdaj veliko ne bomo se snemal. Tlele je še sodnica Marjeta Klinc. Celje, 2. august 2019. Matjaž Drstvenšek. Ne? Pa pravni pouk, 1. august, Marjeta Klinc. Sklep. Okrožno sodišče v Celju je po sodnici Mateji Klinc v nepravni zadevi dolžnosti, po uradni dolžnosti zadržalo se je Matjaža Drstvenška. Pač naslov, 1.8. tako naprej. No, to so mi poslali zapisnik, da so naredili inšpekcijski pregled, to je bila ena kuverta. Pa je bila druga kuverta poziv, da za podajo pisnega pojasnila. Tega nisem pač sploh šmirgal, zato ker se mi zdi absurdno, da mi najprej prijatelja zaprejo na psihiatrijo za 12 tednov. In ko objaviš sodno odločbo, te začnejo preganjati. To samo za dokumentacijo, tega le 2 strani. Pozivam nekaj, ne vem, pa v 7 dneh, ko bomo bo jaz to nekaj posledati, bila in potem denarje ne bom dal, to je farsa. Informacijski pooblaščenec je izdal zdaj sklep, da plačam globo v višini 500 evrov, no to sem je pozitiv pošelan sklep. Zadeva, evo, to je zdaj kršitev bila, no to je zdaj kršitev, ne. 10.1. sem poslagal. Zadeva pisno obvestilo kršitelju, da se izjavi v dejstvih oziroma okoliščinah prekrška.
tisto, kar sem tole objavil. Zdaj, informacijski pooblaščenec je očitno sodni organ na postopku. Kako je lahko objava sodne odločbe kaznivo dejanje in to od prijatelja, ki mu je pošto dal v roke? To sem bil pa nema na obisku. Pavšič je tako pameten, Blaž Pavšič. No in pol, danes dobim pa tole, ne. Danes dobim pa tole, ne. Tole pošto, informacijski pooblaščenec. Ker da moram plačati turistično takso, 50 evrov. So oni sprožil postopek. Kako pa ste ga sprožili? Plačiti sem to. Evo, 37. 2020. Kaj je neki uradni list, ne, kva. Odločbo o prekršku. Vidi Kozjek. Je odgovoren za prekršek po četrti točki 38 člen ZIN v povezavi s peto alinejo prvi točki 38 člen ZIN, ki ga je dne 12.11. na vas istoril s tem, da je kot zavezanec postopka inšpekcijske nadzore, ki ga morskijski plačenec pri tem njem vodi pod številko 0613 državnemu nadzorniku za varstvo osebnih podatkov in ne. To, ko nisem pisnega pojasnila dodal, sem zdaj prekrška. Kršitelj mora plačati globo na transakcijski račun. Izrečena globa 500 evrov. Plačati sodno takso v znesku 50 evrov. Ste vi postopek začeli? Zakaj pa ste ga začeli? Pa to ne verjete, ne. Ta Pavšič bo pa prišel med znane goste. Na mojem YouTube kanalu. To je pa katastrofa. In med se ne bom pretežoval, tole gre zdaj med ljudi. Alo, poslušajte. Matjažu Drstvenšku sem reševal življenje in odpiral pravice, da se mu dajo izhodi, obisk in tako naprej. In tale Blaž Pavšič je sprožil sodni postopek, ker sem na YouTube objavil. Sodbo v imenu ljudstva. Blaž Pavšič, čisto to. Ti si res prišti.